Bog pomagaj, pa Marija. Ota, ota, v štalo vsi. Bogo še, ko tak napija, kaže parkle v ljuf tiši. Ota, ota, še ka v mira. Friško, friško, ota, no. Če nam krava eksplodira, teda mleko k vragi šlo. Gej tak dugo püt ste hode. Gej tak dugo se midi. O, ti zlode, o, ti zlode. Vini je že pol vesi. Prišli so gasilci šprico. Prišel je minerski vod. V tame svete, hunga, špico. Toten grobar prek čez plot. Pride doktor veterina, pa natira vse domu. Kravi iglo vrit porine, dugo iglo, uhuhu. Še ki vime v kuper skoče, v nje stopijo oči. Te pa poče, prdec vroče, pa nas reši vseh skrbi.